Teorija vednosti, ali TOK, je predmet, ki se ukvarja z znanjem in vednostjo. Pri TOK-ju se soočamo z vprašanjima, kaj je znanje in kako do tega znanja sploh lahko pridemo. Predmet raziskuje različna predmetna področja, kot so matematika, naravoslovje, družboslovje, zgodovina in umetnost. Poleg le-teh pa se ukvarja tudi s pojavi na področju politike, tehnologij, religije, jezika in ljudskih sistemov vednosti. Na nek način je teorija vednosti nekakšen običaj ali ritual za slehernega dijaka mednarodne mature, saj spada med obvezne predmete. Dijaki v okviru TOK-ja napišejo esej in pripravijo razstavo. Teorijo vednosti na koncu dijaki zaključijo z nekim občutkom, da v svetu in splošno uveljavljenih normah in prepričanjih lahko razmišljajo bolj široko in kritično. Del mature je tudi raziskovalna naloga oziroma extended essay, ki jo dijak izbere pri enem izmed predmetov, verjetno kar pri njegovem najljubšem. Raziskovalna naloga obsega 4000 besed in upošteva znanstveno metodo predmeta. Pri slovenščini raziskovalno nalogo dijak napiše v slovenščini, pri jezikih v jeziku predmeta, pri ostalih predmetih pa seveda v angleščini. Samostojno raziskovalno delo s pomočjo mentorja je odlična priprava na univerzitetno delo. Dijak se nauči napisati daljše raziskovalno delo z upoštevanjem raziskovalne metode, kar predstavlja zanimiv intelektualni izziv. KES pomeni ustvarjalnost, šport in prostovoljstvo. Pri KES-u dijaki najdejo načine, kako izraziti lastnosti dijaka mednarodne mature, po angliško IB Learner Profile. To naredijo tako v šoli ali izven nje. Ustvarjalnost pri KES-u pomeni, da dijaki razvijajo ideje, ki bodo vodile do originalnega izdelka, dogodka ali pa razstave. Športna aktivnost bo pripomogla k zdravemu načinu življenja, pri prostovoljstvu pa bodo dijaki pomagali skupnosti, v katerih živijo, ali pa tudi ljudem na drugem koncu sveta. Dijaki samostojno pripravljajo različne projekte. Prvi mesec pouka dijaki obeh generacij odidejo na spoznavni kamp oziroma tako imenovani tabor IB Camp. Dijaki med drugim vsako leto pripravijo dobrodelno modno revijo in božični bazar druga roka oziroma second hand. Vsak zadnji dan v mesecu pripravijo formalni dan oziroma formal day in se primerno oblečejo. Pri KES-u dijaki odkrijejo prostovoljca v svoji duši.